pozdrav, sem Aleksander Stanko, prihajam iz Veržeja, treniram lige Muay Thai Maribor. 20. decembra 2014 se torej borim na VFC 19, na spektaklu, ki ga definitivno ne smete zamuditi. Borbo imam z Murim Murjom, borec, ki ga definitivno spoštujem kot borca ter človeka. Da je res pravi borec, mi je dokazal v ringu, ko smo imeli finale v Brežicah. Moram odkriti povedati, da sem ga rahlo podcenjeval, ampak zdaj ga definitivno več ne podcenjujem, tako da po mojem mnenju bo tokrat čisto drugačna zgodba. Slišal sem tudi, kaj vam rekel, da mislim, da bo lahko. Torej, Muri, sporočam ti, da vem, da ne bo lahko, da bo izredno težko, borba bo do zadnje sekunde, ampak ne bo se da, ne bom se dal, ti sam veš, da sem jaz tudi borec, tako da vam naredila zir, hud spektakl. Prihajam pa definitivno z drugim pristopom v ring. Moje priprave poteka kot vedno, jaz grem vedno v ring pripravljen in to vejo vsi. Tudi če kdaj ni idealne poti, sploh ne razmišljam o tem, jaz pravim vedno stopiti v ring kot borec, da ne razmišljam o svojih sprememb, samo da ne jem najboljše v tistem momentu, kar mi je dano. Da bi ga res predčasno končal, to bi bilo najlepše, kar bi se mi lahko zgodilo, s tem bi dobil potrditev, da sem res vrhunski borec, ker je Muri res trdi borec, ampak ne bom razmišljal o nokautu, čeprav bom naredil vse, kar moji moči, da bom naredil čim boljši odpor, da bom ga tudi zaključil. Ja, prednost bi lahko rekel, mogoče moja trda brada, ampak ko sem, kot že rečeno, v borbi, v finalni borbi, večera, ko sem imela z Murijem, sem spoznal, da vsaj dejansko ljudje, ki imajo še tršo brado od mene in Muri ene teh, tako da tokrat to ni moja prednost. Mogoče moja prednost, da ne popustim do zadnje sekunde, to verjetno tudi on ne popušča do zadnje sekunde, bi pa definitivno izpostavil kot moja prednost v boljši tehnični podkovanosti za K1 ring. To pa verjamem, da je. Torej, moje sporočilo osebno Muri je to, Muri, še enkrat, spoštujem te kot borca, po borbi si mi pokazal, da te spoštujem tudi kot človeka, si res pravi človek na pravem mestu, ampak, kot rečeno, v ringu ni prijateljev, na poti mi stojiš k mojim sanjam in moram te tokrat uničiti, moram te, probam te zaključiti, če druga ne pa zmagati, res da pripeljem zmago domov, k legi, k meni. Torej, sporočam tudi vsem, da prijete podpret VFC 19, prijete podpret nas, fajtere, 20. december 2014, Ljubljana, Kolosej, velik spektakl, ki ga ne smete zamuditi. Zahvalil bi se seveda vsem, ki me na moji poti podpirajo. Upam, da prijete gledati tega hudega spektakla in me prijete podpreti. Rajem vsak glas tribune, računam na vas. Posebne zahvale seveda mojemu treneru Alešu Pohetu, Legija Muay Thai Maribor, Legija Murska Sobota. Potem pa še seveda izredna zahvala Herkul.eu ter Remax nepremičnine Maribor. Na tem mestu najlepša hvala za podporo, za sponzorstvo, hvala. In the co-main event of the evening, two K1 specialists will face off to be called best in the region. Muri vs. Stankov will be an epic battle as the two return to the WFC after their debut wins last year. With combined more than 50 wins in their professional career, Praetorian presents WFC 19, Muri vs. Stankov and many more bloodthirsty competitors. Vstopnice so že v prodaji na blagajnah Koloseja. Are you ready for war?